Če bo gospod Fišer sprejet, si želim, da bi naredil red v tožilstvu. Zakaj tožilcem se v naši državi ne more nič zgoditi? So popolnoma zaprta družba. Nobeden ne more uvesti preiskavo nad njimi, ker se sami sebe preiskujejo. In to bi bilo to. In povejte mi, če je že kdo od tožilcev v teli državi odgovarjal. Vsi smo pa ljudje, ne? Jaz mislim, da kot je Klemenčič v ponedeljek pri Marcelu Štefančiču rekel, če so tožilci, da korupcija, prikrita korupcija se je zajedla vse pore naše države, ne? V tožilstvo tudi. Kaj pomeni prikrita korupcija? To, da nekdo višji ščiti nižjega za ist, recimo na tožilstvo. Bistvo tega je to. Tožilstvo nima nadzora nad svojimi delavci, oziroma ga samo opravlja, oziroma v mojem primeru ga ne opravlja, tako kot v nobenem drugem primeru ne. V vašem primeru je šlo za korupcijo? Prikrita korupcija je zame, oziroma po besedah, šlo je za zlorabo položaja tožilke, ki ga obravnava Urad za preprečevanje korupcije že 2 leti. Moj primer obravnava tudi Urad varuhinje človekovih pravic, oziroma Zdenka Čebašek Travnik, ki se je tudi uspešno rešil moj primer, je končan sodno, država mi pa noče povrniti zadoščenja. In to zahtevam. Zahtevam pravico v tej državi, kar jo ni. Urad za preprečevanje korupcije zahteva od generalnega državnega tožilstva notranje tožilski nadzor proti pač tožilki. In odgovor notranje tožilskega nadzora, oziroma tožilke gospe Pajenkove, je, da se oni nimajo kaj vtikati v delo tožilstva, ker so neodvisni organi. Lahko še enkrat samo vaše ime in priimek? Ojkar Robert. 11 let sem bil neupravičeno v sodnem postopku, 3-krat oproščen, 3-krat se je tožilka pritožila, s tem zlorabila svoj položaj. To so ugotovitve Komisije za preprečevanje korupcije. In to so ugotovitve, ki pa jih notranje tožilski nadzor niti noče komentirati s tem odgovorom, kar sem vam ga prej povedal.